Ne proste dni žive in noče enake. Ne branim mu, ali jutra čakat more. Seboj povabim druge vas junake, vas, katerih rama se okloniti noče. Temna je noč in stresa gromoglake, sovražnik se podobo v svoje koče, le majhen prostor je te dolgoščave. To noč, da me doseči je mogoče. Nar več sveta otrokom sliši slave, ti bomo najdli pot, ker nje sinovi si prosti voljo, vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemlje krili, ko so pod svetlim soncem sužnji dnovi. Tistem puščobnem času sem srečal Anu. Nikoli nisem razmišljal, da bom postal oče trem otrokom. S prijateljem Andrejem Smoletom sva veliko pohajkovala po Ljubljani in večere preživljala ob živahnih pogovorih v pivnicah. Jočem, utapljam se v solzah. Vsi moji ljubi prijatelji me zapuščajo. Včeraj mi je v naročju izdihnil Andrej. Zadela ga je kap. Zakaj ti gori duša in se napolni z najlepšimi stihi prav takrat, ko ti je najhuje? Težka človeku ni zemlja v njej. Vzame v sebe na njene moči. Trčimo, bratje, še vince se smeja. Dolgo smo leto v spomin naj živi. Pisal sem prošnje za samostojno advokaturo, eno za drugim. Vse so bile zavrnjene. Res nimam sreče v življenju. Tudi blajba izmenoče pri ustvarjanju kmetskih in rokodelskih novic. O, Bog, ali sem res tako za nič? Ne, ne bom se vdal, moram naprej, kar bo pa bo. Vdal sem rokopis po izziv cenzuro. Z upanjem čakam na odobritev. Strune, milo se glasite, milo, pesmica, žaluj. Srca bolečine skrite, trdosrčni oznanjuj. Končno! Odobrili so tisk poezij in dobil sem samostojno odvetniško pisarno v Kranju. Kakšna prekleta sreča me doletela. V rokah držim svoje življenjsko delo, moje poezije. Izšle so v 1200 izvodih. Srečen sem, ampak bolan. Ne morem več. Oči me zapuščajo. Odhajam, moj ljubi Slovenci, z Bogom. Zitro šeren je umrl 8. februarja 1849. leta v Kranju. Za seboj je pustil eno najčudovitejših pesniških zbirk, kdajkoli napisanih v slovenskem jeziku, poezije. Dan njegove smrti je proglašen za slovenski kulturni praznik. Njegovo čast podeljujejo Prešernovo nagrado za kulturno-umetniške dosežke. Njegova zdravljica postane slovenska himna.